Lepo pozdravljeni. Začeti moram z medvojnim časom zato, ker je moj pokojni brat bil včlanjen v Osvobodilno fronto, vendar, ko je ugotovil, da so do leta 43 že pobili okoli 1500 Slovencev, nedolžnih, med njimi dekleta, žene, noseče žene, matere, dojenčke, otroke in starce. Zato so nam streljali, ušel je smrti in se skrival na Primorskem do osamosvojitve, tako imenovane, in kasneje moral prebeči v tujino. Takoj po osamosvojitvi so zaprli mojega očeta, bil je majstrov borec, eden redkih, ki je preživel to grozovito vojno in osvoboditev Slovenije in razširitev Slovenije pod majstrovim vodstvom. Zoper njega je vložil ovadbo Mitja Ribičič, in sicer za vojno hudodelstvo, kar se je kasneje pred vojaškim sodiščem, kar se je kasneje izkazalo kot popolna neresnica. V letu 45, če prej so očeta zaprli, smo slišali, da neki čudni vlaki vozijo ljudi, in sva šla z očetom pogledat pod Golovec in sva videla, da v živinskih vagonih prevažajo mlajše, starejše moške, medtem ko so hodili od domobranske vojašnice Klavnice na Novi most, nove vagone, so jih med potoma pretepali, drugi so jim pomagali na noge, skratka grozljiv prizor. Takrat smo že vedeli, da jih pobijajo v Kočevju, zato sem bila leto 49, ko so prišli tudi pome, in sem se zjutraj znašla v Kočevju, odpeljali so nas z živinskimi vagoni, bila prepričana, da nas vodijo v smrt. Z odločbo Viktorja Turnška sem dobila kazen 24+3, sicer zato naj bi svoje sošolke in sošolce odvračala od udarniškega dela in ker naj bi delala po nalogu zaprtega drobniča. Mojega moža so aretirali en mesec pred menoj, oba sva bila dijaka klasične gimnazije. Jaz sem komaj dopolnila maja 18 let, v juliju pa poslana v taborišče na prisilno delo. Na klasični gimnaziji smo imeli legalno mirno organizacijo, ne vojaško. Želeli smo si izpod jarma skupne Jugoslavije v samostojno Slovenijo in živeti v demokratičnem sistemu. Po prvem pogromu, leto 45 je sledil ta drugi pogrom, leta 49 po Informbiroju, in sicer so iz cele Slovenije, prav iz cele Slovenije, pobrali okoli 800 žensk in nas poslali v to taborišče na prisilno delo, čeprav je bila Jugoslavija podpisnica deklaracije o prepovedi prisilnega dela, vendar se na to ni ozirala in nas dejansko poslala na prisilno delo. Bile smo v oblekcah, v perilu, na dan, ko so nas vzeli, do jeseni, si lahko predstavljate, brez glavnikov, brez vode, brez kruha, brez prave hrane. Po noči so nas zbujali. Vsake pol ure smo morali ostati in skočiti iz podrtih hiš, v katerih so vladale podgane, ki so nas po noči grizle, kamorkoli so dosegle nos, ušesa, po telesu. In tiste ženske, ki niso zmogle dela, so jih ali na golo ostrigali, ali so morale klečati sredi taborišča tudi po cel dan. Zahtevali si od nas, da prenašamo težke skale iz enega konca v drugega, da skale tolčemo drugo ob drugo in delamo drobir,
in to na vročem soncu, dneve in dneve, ure in ure. Podrt hrib in zasut jamo. Pravo Sizifovo delo, vendar samo zato, da bi nas psihično in fizično uničili. Tudi po 3 dni so ženske stale v vodi, so skoraj omagale, vendar so se rešile in prišle iz teh bunkerjev. Po jeseni so okrog nas tulili volkovi, nismo bile sigurne, ali bojo prišli žičnato ograjo, ki ni bila prav visoka. Pazniki in paznice pa so na nas cele dneve držali brzostrelke in kričali, da smo zalega domobranska pod cestnice, da smo kriminalke, čeprav to ni bilo res, saj je taborišče, v katerem smo bile, predstavljalo 90% političnih zapornic, od mene najmlajše 18 let oziroma mene še mlajše 16, do 50 let tudi mama in hčerka, več primerov je bilo takih, nune, se pravi sestre, so bile z nami okrog 30. Vse to zato, ker nismo soglašale z komunističnim režimom, ker nismo želele, ker smo želele živeti v svobodi in svobodnem duhu. Tu smo preživele do oktobra, konec oktobra leta 1949, ko so nas prestavili na grad v Škofjo Loko. Od tam so nekatere, med njimi tudi mene, spomladi pozno spustili domov, nekatere pa so prestajale svoje kazen še v Reichenburgu. Globoko me je prizadelo to, da Tito, za katerega trdi tudi Janez Stanovnik v enem izmed intervjujev, da je bil pravzaprav tisti, ki je to vodil, ki je bil pobudnik, da bi morala živeti v mestu, kjer je dobil on svojo ulico. To s tem je prizadeto moje dostojanstvo, moja politična prepričanost, moje osebno razmišljanje o tem, kaj je demokracija. Demokracija pa prav gotovo ni nasilje, poboji nedolžnih ljudi. Hvala lepa.